Dvojezična srednja šola je edinstvena institucija, v kateri se izobražujejo dijaki slovenske in mačarske narodnosti in tudi seveda drugi. Že samo ime pove, da je dvojezična, kar pomeni, da sta oba jezika, slovenski in mačarski jezik, učna jezika. To pomeni, da se dijaki ne učijo samo jezika pri jezikovnih predmetih, torej pri mačarščini ena, mačarščini dve, slovenščini ena, v gimnaziji tudi je možno slovenščini dve, temveč tudi pri ostalih predmetih razvijajo jezikovne kompetence, ker pouk poteka torej v obeh jezikih, tudi pri nejezikovnih predmetih. Šolo obiskuje 308 dijakov v tem šolskem letu, poučuje 49 učiteljev, sicer je pa 60 zaposlenih. Še kaj? Gleda, to je to. Je dovolj? Je dovolj, čist dovolj. Ja, še mogoče. Čist dovolj. Kratko je, da je na to.